Kar se tiče trendov, opažamo, da se še vedno povečuje poraba penečih vin in poraba rozejev. Tudi na pokušini portala o vino, kjer smo letos poskusili preko 720 vin, je bil velik porast ravno teh dveh kategorij. Mi smo se tukaj osredotočili na lokalne sorte na tem ocenjevanju in iskali smo predvsem to, da so podobne sami sebi, da povejo, katera sorta so in z katerega porekla prihajajo. Moram reči, da sem jasno že tretji rod Prusovih Jožetov. Obdelujemo 11 hektarjev vinogradov na 20 različnih parcelah ali gerkih. Tukaj to je skupaj 50 tisoč trt. Letno pa predelamo okrog 65 tisoč litrov vina. Za Modro Frankinjo smo prejeli kar nešteto nagrad in celo letos kar dva šampiona. Moram pa tudi povedati, da smo na Vinu Ljubljana, ki je najstarejše ocenjevanje na svetu, prejeli tudi svetovnega šampiona za Modro Frankinjo iz sušenega grozdja. To se spomnim, da je bil letnik 2010. Modra Frankinja mora obvezno za vrhunsko kakovost zoreti najmanj eno leto v hrastovi sodi, kar je dokaz. Njen videz v barvi je vijolično-robinast in je bila pred dvemi leti priznana kot, da je slovenska sorta. Četrta generacija na tej kmetiji, praded je kupil to pred 100 leti, to kmetijo. Delujemo približno 19 tisoč trt, to je dobre 4 hektarje vinograda. Rumeni plavec je znan po tem, da ima eno tako zanimivo cvetico, nežno, malo mogoče tudi višjo kislino. Polno se čuti, mislim, zaradi dosti visokega alkohola in tudi ostanka sladkorja, ki je v njem prisotna. Lanski letnik je bil izredno dober, je bilo zelo zrelo grozdje, malo bolj pozno trgano tudi. Tradicija pri nas sega daleč nazaj, ker je to pač neka družinska tradicija, ki sega že 1680 smo dobili prve zapiske. No, se držimo neke tradicije, kar se tiče pridelave, da ne gremo preveč masovno, da držimo, bi rekel, nek nivo kvalitete. In smo že dobili tudi nagrade, zlate medalje, srebrne. Nam je važen bolj poudarek na mineralnosti pri vinu, kot pa na všečnosti, na nosu in na svežini. Naš moto je, da se kvaliteta dela v vinogradu in v kleti se potem samo pelje do tistega končnega proizvoda.